Dobrodošli v mojem novem studiu, kjer premierno danes pripravljamo prav posebno sladico, in sicer baskijski cheesecake. Gre za fantastično sladico cheesecake, ki za razliko od New York style cheesecakea nima piškotne osnove. Sredica pri baskijskem cheesecakeu je prav svilena, kremnasta, tako kot en sufle ali pa musje, in zanj je značilno, da ima po vrhu tak malce zažgano karamelizirano skorico, ki da piko na i celotni sladici. Zdaj pa, dajmo zavihati rokave, jaz imam kar kratke, pa kar začnimo. Kremni sir dodamo v skledo in ga zmehčamo. Osnova za baskijski cheesecake je kremni sir. Jaz sem uporabil kar Lidlovega, ker se fantastično obnese v tej sladici. Kot dobra alternativa je pa tudi Philadelphia kremni sir, pa brez okusov in zelišč. Dodamo sladkor, še malce soli in dobro premešamo. Postopoma umešamo jajca. Maso dobro premešamo z metlico. Na tej točki bomo v maso za cheesecake dodali 15 gramov moke. To je približno žlica in pol. Če se pa želite izogniti moki, da bi bila ta sladica popolnoma brez glutena, lahko uporabite tudi koruzni škrob, tega dajte malo manj, recimo 10 gramov bi moralo zadostovati. Zdaj pa to dobro premešamo, da ne bo grudic. Prilijemo še smetano in dodamo aromo vanilije. Vse dobro premešamo. Tole, kar smo dodali, je pater vanilija, maslena vanilija, ki jo prodajajo v Lidlu. In je ena izmed mojih najljubših arom, moram reči, imate tako upakiranje več arom krati, zelo priporočam. Če pa nimate tega, dajte pa navadno aromo vanilije. Ta je boljša. Moja pečica se segreje res hiter. Če pri vas traja malce dlje, dodajte vklopiti že na začetku, preden se lotite pripravljati maso. Segrejemo jo pa na 210 stopinj Celzija. Pripravimo si pekač premera 20 do nekje 22 bo tudi v redu. Fino je, da je pekač malce višji, da ima višji rob, tale je 7 cm. Zdaj bomo pa tole obložili z dvema peki papirjema, ki jo bomo rahlo navlažili. Dva bomo dodali pa zato, da bomo z robom peki papirja prišli malce čez višino našega pekača, zato ker bo ta cheesecake med peko kar pošteno narastel. Peki papir malce namočimo, da ga bomo lažje zložili v pekač. Pekač pokrijemo z dvema peki papirjema in na vrhu pustimo, da papir visi čez pekač, približno za 2 cm v višino.
Maso sedaj vlijemo v pekač. Malce samo še izravnamo gladino in zadevo prestavimo v pečico. Ne se pa preveč sekirati, če ni čisto ravno, zato ker popolnost tega cheesecakea je v tem, da je nepopoln. Kot tudi sicer. Pečemo 40 minut brez ventilacije. Na koncu temperaturo dvignemo na 230 stopinj Celzija. Pekač postavimo malce više v pečici in pečemo še 5 do 10 minut. Odstranimo iz pečice in pustimo, da se ohladi na sobno temperaturo. Na to pa cheesecake postavimo v hladilnik za vsaj 4 ure. Naj vam tekne.